naprej, pa naj jo snema, ne pa od zadaj. Veliko za človeka. Ne vidiš, kak mala so dreva. Sam problem je, da ne vem, kjer je stav. Polo priprti jugu, kaže. Ne, Miha, res? Zdravo, niste imeli, ja? Tako imel ni. Ne, tam smo se mi začeli, ne bi ponudili. A ja. Vse do koče bi mogo biti na opično dol, pa pa bi se gor obrnil in vse do sosednjega vrha bi šel gor. Vse gora mogoče? Mogoče. Kako ti je lahko vroče, Miha, mene glede? Na, izvoli.